Kmečki glas ponosno predstavlja novo knjigo Oljka. Tako kot je dejal pesnik Tone Pavček, je Oljka vse v malem. Učite trznosti, učite kako živeti, da je treba v življenju vztrajati, iz vratu požene tudi če pozebe ali je do tal požagaš, raste naprej. Z novo knjigo Oljka bo gospodarjenje z njo veliko lažje. V njej boste spoznali pestrost sort, gojenje, skrb za zdravje, obrezovanje, obiranje. Za to knjigo vam bo hvaležna Oljka, ker boste spoznali, kako ji streči, da ji bo lepo.